Spoštovani gospe in gospodje, v dvorano prihajata gospod Feri Lanšček in predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Spoštovani gospod predsednik, spoštovani minister za kulturo Republike Slovenije in spoštovani predsednik upravnega odbora Prešernovega sklada, lepo pozdravljeni. Med nami pa še posebej lepo pozdravljamo prejemnika nagrade, Prešernove nagrade, gospoda Ferija Lanščka in gospoda Marka Mušiča, ter nagrajence Prešernovega sklada, gospoda Braneta Senegačnika, gospoda Blaža Budjo, gospoda Roka Jereba in gospod Nino Majoranc. Gospe in gospodje, ki obeležitev današnjega državnega praznika spremljate preko neposrednega prenosa v živo. Lep pozdrav iz predsedniške palače, kjer bomo danes na razmeram primeren način obeležili državni praznik, Prešernov dan, slovenski kulturni praznik. Pozdrave in čestitke pošiljamo tudi prejemnici in prejemnikom nagrade Prešernovega sklada, ki se današnje slovesnosti žal niso mogli udeležiti. Gospe Lani Trotovšek, gospodu Tomiju Janežiču, gospodu Matjažu Ivanišinu in gospodu Aleksandru Červeku. Državne praznike v predsedniški palači tradicionalno praznujemo na dnevih odprtih vrat, ki na pobudo predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja neprekinjeno potekajo od leta 2013. Zaradi razmer državni praznik tokrat praznujemo nekoliko drugače. Vse, ki bi si želeli ogledati prostore predsedniške palače, vljudno vabimo na posodobljen virtualni sprehod na naši spletni strani. Na današnji slovesnosti pa so se nam na povabilo predsednika Republike Slovenije pridružili Prešernova nagrajenca in nagrajenci Prešernovega sklada. V njihovem imenu nas bo ob slovenskem kulturnem prazniku nagovoril gospod Feri Lanšček, prejemnik Prešernove nagrade za življenjsko delo na področju literature. Spoštovani gospod Lanšček, beseda je vaša. Spoštovani predsednik, spoštovani minister, pozdravljeni tudi vsi nagrajenci in vsi prisotni. Še enkrat bi se rad v imenu vseh nagrajencev, vseh, ki smo letos prijeli visoko državno priznanje za dosežke na področju kulture, zahvalil vsem, ki so pri tem sodelovali. Vam, gospod predsednik, se pa zahvaljujem za pozornost in naklonjenost. Pravzaprav moram reči, da sem zelo vesel, da smo se tu zbrali ravno danes. Smo ena redkih držav na svetu, ki svoj dan kulture praznuje kot državni praznik. Naj je to daleč videti še taka posebnost. Nam je ta izjemnost še kako dragocena in na nek način sama po sebi umevna. Osebno menim in čutim, da je ravno to tisti državni praznik, ki je najbolj naš, se je rojeval skozi stoletja. Naša Slovenija je mlada in majhna država z veliko in dolgo kulturno tradicijo. Predvsem po zaslugi kulture in skupnega jezika smo se oblikovali in obstali kot narod. Zato smo pred 30 leti ob osamosvajanju kulturo lahko uporabili kot argument in jo kot konstitutivni element ugradili v temelje naše državnosti.
Najlepša hvala, gospod Feri Lanšček. Posebej za današnji praznik sta kulturni program pripravila mladi slovenski tenorist Klemen Kelih in pianist Tadej Horvat. Klemen Kelih je mladenič mnogih talentov, ki ga ljubezen do glasbe in petja spremlja že od otroštva. Odraščal je ob igranju klavirja, 5 let je bil glavni vokalist heavy metal zasedbe, sedaj pa svojo glasbeno pot nadaljuje na opernih odrih. Najprej nam bo zapel pesem Pod oknom po besedilu Franceta Prešerna. Prosim. Spoštovani, sredi januarja sem prejel prijazno pismo gospoda Leopolda Pogačarja, župana občine Žirovnica. V pismu me nagovarja, naj bo spričo zaskrbljujoče nestrpnosti, sovražne in žaljive besede letošnji praznik posvečen kulturi dialoga. Njegovo pobudo pozdravljam in jo s tem govorom tudi naslavljam. Spoštovani, kultura dialoga je odvisna od nas samih. Vsi mi vsak dan sleherno besedo to kulturo dialoga plemenitimo ali siromašimo. Odvisno je od tega, s kakšno mero dostojanstva izražamo svoje poglede v dialogu z drugimi. Svobodo govora cenimo kot visoko vrednoto, ki jo moramo obvarovati in negovati. Ob tem pa se moramo zavedati, da svoboda govora prinaša tudi odgovornost in dolžnost, da jo izpovedujemo tako, da nikoli ne prizadane drugega. Opažam, da je danes vse preveč nepazljivega in neprijaznega govora, takšnega, ki ga spremlja brezbrižnost do drugega in ravnodušnost do tistih, ki jih izrečene besede prizadenejo. Javni dialog določa naše splošno razpoloženje. Če je surov, nestrpen, neljubezniv ali celo sovražen, splošno razpoloženje zastruplja. Če pa so stališča, naj si bodo še tako zelo drugačna, izrečena ali zapisana na dostojen in dostojanstven, zrel in odgovoren način, se v taki polemiki počutimo spoštovane in sprejete. Ne govorimo o neki pretirani politični korektnosti, temveč o neki nepogrešljivi vljudnosti, ki nas varuje pred besednim in končno tudi pred fizičnim nasiljem. Te odgovornosti za kulturo dialoga se mora zavedati zlasti politika, ki na nek način zaradi moči in javnosti določa govorni vzorec in na ta način tudi splošno razpoloženje. V tem smislu je tudi politika lahko umetnost, če navdihuje prostor javne besede s sposobnostjo poslušanja, razumevanja, spoštljive in strpne polemike, ki omogoča družbeno vključenost.
Pri kulturi dialoga gre tudi za vzajemnost. Politična oblast mora s komuniciranjem poskrbeti za transparentnost. Mediji, kot vzvod javnosti, pa za kritično obravnavo. Vse to seveda ne more biti vedno urejeno s predpisi, temveč prav s to kulturo dialoga. Gre za vzajemnost pravic in odgovornosti v neki splošni skrbi za demokratično presojo in končno odločanje ljudi. Zlasti v pogojih posebnih razmer, sedanje zdravstvene krize, da današnji Prešernov dan kličem vse nas, prav vse nas, da z besedo pazimo eden na drugega. Ker nas je kriza dodobra utrudila, je seveda mogoče razumeti našo manjšo potrpežljivost. Vendar moramo ravno v teh razmerah zato toliko bolj paziti na dostojanstvo slehernega od nas. Če bodo prevladovale tudi v javni besedi solidarnost, medsebojno spoštovanje, strpnost in razumevanje, bomo krizo premagali hitreje in lažje. V prvi vrsti smo seveda k temu klicu zavezani politiki in vse druge javne osebnosti. Toda na koncu kultura dialoga zadeva prav vse nas. Kultura je temelj, iz katerega naša skupnost izvira. K temu nas nagovarja tudi Prešeren, katerega verze smo si Slovenke in Slovenci izbrali za svojo himno. Ta himna na čudovit način izkazuje miselnost slovenskega naroda in naš spoštljiv, prijateljski ter narodoljuben odnos do vseh, ki z nami delijo vrednote miru, svobode in dobrososedskih odnosov. Gospe in gospodje, spoštujmo drug drugega. Še posebej v času pandemije pa se potrudimo, da ostanemo strpni in sočutni, tudi v besedi, izgovorjeni ali napisani. Dajmo našim otrokom, poleg vrnitve k običajni igri in šoli, še to izkušnjo, da smo šli skozi najtežje čase tako, da smo tudi in zlasti z besedo pazili na naše dostojanstvo in s tem eden na drugega. Še enkrat čestitke ob današnjem prazniku. Hvala. Najlepša hvala, spoštovani gospod predsednik. Glasbeni program ob slovenskem kulturnem prazniku bo sklenil gospod Kelih Žaškrčevo, Kaj bi te vprašal, ki jo je uglasbil Benjamin Ipavec. Kaj bi te vprašal, dekleti, ki si dobila ti oči, takšno imajo sladko moč, gledal bi vanje dan in noč, gledal bi vanje noč in dan, tvoje lepote ves pijan, takšno imajo sladko moč, gledal bi vanje dan in noč. Kaj bi še dvomil, deklica, da te res ljubim iz srca, srce mi moje govori, da mi brez tebe živeti ni, da mi brez tebe živeti ni, srce mi moje.